lahko gremo v investicije, investicije, ker že varčujemo že skozi, nismo nikoli zapravljali. Riko ni nikoli delal z izposojnim denarjem, mi nismo čisto zadolženo podjetje, nikjer niti Riko hiša, niti Riko. In seveda, to se sedaj pozna in nam, to nam omogoča eno finančno stabilnost, potencial garancijski, kar lahko vam povem, ne, pomembno danes pri pridobivanju teh poslov je, da ti lahko dostaviš ustrezne garancije na raznih razpisih. Hvala Bogu, da nas banke spremljajo, zato ker jim ni ostalo veliko podjetij, v katere sploh lahko pri tovrstnih poslih spremljajo. Drugače pa lahko rečem čist eno tako abstraktno stvar. Ne. Mislim, jaz sem, ne glede to, kako smo mi uspešni, kako si more vsak izmed nas truditi, da bo uspešen. Ne. Jaz sem kljub temu malo razaskrbljen nad usodo Evrope, ne, zato ker mislim, da smo mi prezadolženi. Prezadolženi pa smo, ker smo naš standard, naš, našo socialno državo zgradili pred 50 leti, ko je bila Evropa imperialna, kolonialna sila, ko je izkoriščala cel svet, danes pa nažalost smo postali marginalna sila. Ne. In zagotovo bo neke adaptacije potrebno narediti, ker nam ne bo nihče več dovolil, da bi se znova zadolževali. Ker tisti, ko danes govorimo, aha, mi smo samo 45% GDP-a zadolženi, se pravi, imamo še gap, to ni res. Zato, ker mogoče bi lahko se zadolžali pred 6 leti na račun tega, te vrzeli. Danes nam ne, več ne bo nihče dovolil, da bomo prišli na tisti nivo, kjer so morda ostale države zadolžene. Tako da jaz nažalost bo potrebna adaptacija in očitno se tega so se zavedali zdaj tudi sindikati, čeprav vem, da, ne bo, da bo težko in tudi imam jaz čist legitimno, za legitimno vse, so to borbo spremljam, ki se pa bori, v bistvu te inštitucije, ki se borijo proti temu. Pravi, vrčevanje podpirate? No, vrčevanje, mislim, da je to nujnost, ne, v tem primeru. No, sej, mislim, da sem na to odgovoril. Jaz sem povedal nujnost, jaz čisto vseeno, a ga podpiram ali ne, ker to je fakt, to je it's a must, razumete, ne. Zdaj pa, seveda, upam pa, pričakujem, da pa bomo tu, da bo naša država znala tudi poskrbeti v naslednji fazi pa za nove razvojne projekte.